Danes bomo govorili o osebni rasti za začetnike. Čeprav ne moramo reči, kdaj smo začetniki, pa kdaj smo mojstri, jaz zase absolutno ne govorim, da sem mojster, ker poznam mojstre. Veste, da poznam eno gospo, ki da takole roke na knjigo in jo dobesedno prebere, kaj je noter. Zaznava energijo. No ja, svetlobna leta od tam. Ampak, kje sem začela? Ena od mojih prvih knjig je bilo Moč pozitivnega mišljenja in potem sem prebrala knjigo Življenje je tvoje. V glavnem, takrat še nisem vsega tega razumela, ampak v bistvu mi pa dan mečkan in mehan pospešek v mojem življenju. No, zakaj to tale video snemam? Ta teden me je poklical en mlad gospod, mlad fant, no, verjetno je že odrasel, in je rekel, da je začel brati knjige za osebno rast, da je prebral knjigo Skrivnost in da bi zdaj rad nekaj več, da ga je potegnil, da želi več vedeti. No in zdaj, če pogledamo knjigo Skrivnost, ta je res je odlična knjiga, zelo, zelo dober prevod in tukaj noter piše, da dejansko vse to, kar si lahko zamislimo, pride v naše življenje. Da samo močno si moraš predstavljati, vizualizirati in ko ti toliko močno verjameš, se to pojavi. Veste, v kar sem pa jaz prepričana je pa to, da dokler imamo v svoji podzavesti motivce in te motivci so tisti, ki določajo, recimo, če imam jaz program, da si ne zaslužim, recimo, finančnega obilja, jaz lahko si predstavljam, kako pada denar, kako imam denar, ampak vsakič, ko dobim položnico, me zvije v želodcu. Se pravi, moram najprej to počistiti, kar se tiče mojega strahu glede pomankanja. No in seveda, zdaj kako, zdravilna molitev dekodiranja v 3 korakih vam bo vsekakor pomagala. No zdaj pa, če gremo naprej, recimo, če si jaz predstavljam, da kako bom, da recimo začnete svoj posel in ste bili pa vzgajani na ta način, da morate iti v šolo, biti priden, poslušen, najti čim višjo izobrazbo oziroma najti pridobiti čim višjo izobrazbo in si najde dobro službo, da to pomeni preživetje. Morate najprej to počistiti, kar se tiče teh programov. Bodi priden, poslušen, obogaj, sledi in tako naprej. Dokler tega ne počistimo, imate lahko neverjetne priložnosti pred sabo, lahko imate neverjetne talente in jih izvajate v prostem času, ampak ne pa, ne začnete pa živeti od tega, zaradi tega, ker ste še vedno programirani na to, da moraš iti za preživetje v službo. In to so programi. No, ampak nekje treba začeti. Brati knjige za osebno rast vam priporočam. Skrivnost, zelo dobra. Življenje je tvoje. Ja, tukaj je ljubezen do sebe povezana z zdravjem. Ne vem, tudi od Louise Hay, zmorem. Drobne misli, ampak zdaj tukaj pa že afirmacije. Hvaležna sem vsemu obilju v mojem življenju. Vsak dan prinaša čudovita nova presenečenja. Dajmo pogledati tole. Vsak dan prinaša čudovita nova presenečenja. Ta afirmacija bi zvenila popolnoma drugače, če bi jaz rekla, dovoljujem, da se v mojem življenju dogajajo čudeži. Ker vsak dan prinaša čudovita nova presenečenja, je v bistvu ukaz, da nova presenečenja, veste, presenečenja včasih niso glih fajna, ne? Tako da v glavnem, dejte, velikokrat je treba pri teh afirmacijah Louise Hay dati prej dovoljujem. Recimo, zaslužim si najboljše in že zdaj sprejemam najboljše. In kdor ima program, da si ne zasluži, če da prej, sprejemam najboljše. Se pravi, sprejemam najboljše in že ta trenutek se dogaja v mojem življenju najboljše. Vse, kar je dobro zame, prihaja od vsepovsod in od vsakogar. Dovoljujem, da vse, kar je dobro zame, prihaja od vsepovsod in od vsakogar. Tako da v glavnem, te afirmacije so mogoče mečkan
zastarele, ampak če prej date, dovoljujem, sprejemam, lahko svoje afirmacije napišete. No pa, gremo na dve odlični knjigi, oziroma tale je super, imenovali so jo Dvoje src. Res super knjiga, ki govori o tem, kako je tale avtorca, Marlo, šla v puščavo, haboridžinom in je z njimi živela nekaj mesecev in kako se je učila večjih modrosti. Tukaj noter piše, da aboridžini njej razlagajo, zakaj se Jezus ni rodil pri aboridžinih, zakaj se je rodil v zahodnem svetu. In je odgovor zato, ker aboridžini ne potrebujejo odrešenika, zato ker oni so v stiku z naravo, z Bogom, s stvarnikom, z vsem in dovoljujejo, da so samo eni od delček v tem procesu neskončnega gibanja. Čisto drugače, recimo notar je opisan primer, kako je zdravilka samo z energijo popravila, pozdravila kost odprto rano. A ja, pa še ena knjiga je Celestinska prerokba. Ravno tako priporočam, tudi če ste začetniki na tej poti, res priporočam knjigo. No in potem je pa tukaj še ena taka, tudi za začetnike, je pa knjiga Čar samozavesti. Za vse tiste, ki šele gradite svojo samozavest, vrednost v sebe, ki ste bili vzgojeni kritično ali pa s kritiko, za vse tiste, ki so vam govorili, da niste dovolj pametni, lepi, sta prave, družine in tako naprej, ne, da se je treba avtoritet bati, da so, jih je treba spoštovati. Tukaj noter so vaje in je prav za začetnike Čar samozavesti. To zdaj moje hčere so začele brati te knjige in sem prav navdušena, ko se pogovarjamo o tem, kar so prebrale in sem res navdušena, ker vidim, da jih zanimajo te stvari in hodijo po svojih poteh. In tako, ko se pogovarjamo, veste, so modre duše, ne? Otroci so zmerom bolj pametni od svojih staršev. No in potem naslednja, pa za tiste, ki se pa lovite v nekem partnerskem odnosu, je pa Učinek medenih tednov. Ta knjiga je pa tako dobra, to je napisal dr. Bruce Lipton in sicer govori o tem, da kako delujejo na atomski bazi, on je celični biolog, kako se obnašajo elektroni, kako delujejo žlahtni plini in razlaga o tem, da ko mi postanemo žlahtni plini, se pravi, ko mi začnemo žareti, tako kot neonska svetilka, mi ne potrebujemo nikogar, da se opremo na njega. Medtem ko prosti radikali, so pa tako rabijo, da se uravnovesi pač stabilen elektron. In v bistvu te prosti radikali, a ne, razlaga, da večji del odnosov je tako, da je nekdo prosti radikal, ki rabi nekoga, ki je stabilen. In ko mi začnemo pa delati na osebni rasti, postanemo žlahtni plin in da v bistvu, ko spoznaš žlahtnega, še enega žlahtnega, samo še bolj žarita. No, zadnje čase tudi poslušam na YouTubu Devo Premil. V glavnem in ona skupaj s svojim partnerjem izvaja čudovite mantre in taka neverjetna energija je med njima. In sem videla, da en intervju prav s tem avtorjem, Brusom Liptonom, in sem prepričana, da ste ga povabila zaradi tega, ker ta učinek medenih tednov jih je dobesedno navdihnil, ker one dva, ne, se pravi Deva Premil pa njen partner, živita dejansko partnerski odnos, kjer se vidi, da živi ljubezen. Tako da, ja, knjige za osebno rast, lejte, to so moji mentori. In še vedno berem, še vedno imam mentorje, še vedno se učim. In dejstvo je, da tako kot v eni od knjig, mislim, da sem prebrala to v knjigi 7 navad zelo uspešnih ljudi, piše, da je oče pelil svojega otroka, ga je pelil na vrt in je rekel sinu. Je rekel, poglej otrok, sin, ali pa lahko bi bila hči, je rekel, z osebno rastjo ali pa z ljudmi je ravno tako kot solato.
solata, ki ne raste več, gnije. No in res je tako. Človek, ki misli, da je požrl vse znanje tega sveta, gnije. Pač tako je. V sebi noter propada. Po drugi strani pa, da če delamo na sebi, če si upamo pogledati tudi svojo temno plat, na konc koncev za vse tiste, lejte, to so pa zdaj stranke, ki mi poročajo, ko imajo hormoni žur, da jim je pomagala, da so začele bolj ljubeče gledati na sebe in na svoje telo. Potem naslednja knjiga, ko ima življenje žur, tudi mi pišejo, da jim je dalo misel, da so začele po podzavesti brskati, kaj se skriva tam. No, zato ta zadnjo knjigo, ko imajo duše žur, zato sem pa prepričana, da je za vse tiste, ki ste se pa odločili, da počiste za vse, kar se vam vleče z vami, kar vaša duša vleče za sabo. In da enostavno tega ne želite več pelati za sabo. Na moji poti, mojega učenja, so mi zelo pomagale tudi karte. Karte, recimo tukaj imam, zdaj uporabljam vodstvo bogin. Te karte uporabljam, zelo dobre, Ošotove karte zdaj uporabljam. No, ko sem začela, sem pa uporabljala tudi čarobne samoroge, pa čakajte, imam tamle čarobna morska deklice, pa sporočilo angelov, pa tako naprej. V glavnem pač uporabljam to za večanje pozitivne energije. No in tudi sama sem napisala tele karte, prehod v novo dobo, pač karte, ki pomagajo pri tem, da lažje ustrajaš na pozitivni strani življenja. No pa da zdaj pogledamo. Potegala bom nekaj kart Ošota, potem kakšno karto vodstvo bogin in prehod v novo dobo. Da vidimo za vse tiste, ki ste začeli delati korake proti sebi, kaj je najbolj pomembno. Prvo sporočilo je obstoj. Drugo sporočilo je sprejemanje in kar skupaj se drži primerjanje. Tele dve sta kar skupaj. Poglejte, obstoj pa srčna energija. Dejansko to sta dve karti, ki sporočata sledi srcu. Večaj srčno energijo. Kje je tvoja radost? Tam, kjer je tvoja radost, tam je tvoja pot. Ne življenje je trpljenje, ampak radost. To je življenje. In učimo se te radosti, naslednja stvar je sprejemanje. Sprejemanje vsega, kar je. Vem, da je ni enostavno, sploh takrat, ko smo v odnosih, intimni odnos, ki ti govori, taka si, nisi v redu, te ne sprejemam. Ko ti mogoče prijatelji solijo pamet, pa ti govorijo, kakšen bi mogel biti, mogoče v službi. Lejte, vsaka kritika, je zabijanje dol. Ne? Pomeni, da kdor kritizira, ne ljubi. Lejte, če zmoramo druge kritizirati, kaj ni z drugimi v redu, pomeni, da imamo pri sebi še ogromno za počistiti. In druga zadeva pa, sorotniki, ki nas hočejo na en način šofirati. Lejte, ravno tako, učimo se biti celostni in pač ne se primerja z drugimi. Ne? Vi taki, kot ste, ste čudoviti. Če ste trs, ste čudoviti. Če ste hrast, ste čudoviti. Ampak te dve drevesi oziroma rastlini ne morate primerjati. Pač trs je trs in hrast je hrast. To enostavno ne moramo reči, morata biti enaka, kako pa bi bilo. In ta sprejemanje, pogledajte, ko mi začnemo sprejemati stvarstvo in vse njegove oblike, ko sprejmemo svoje telo, ko sprejmemo to, da tako kot je, je v redu, da je to vozilo naše duše, da včeraj sem brala na internetu prav modrost ali pa čarobno ženskega telesa. Ja, ko rodiš novo življenje, ne moreš imeti postave, kot da nisi rodila. Ne moreš, sprejem to. Objem svoje telo, kar je čudovito. To je ljubezen do sebe. Ko sem se jaz učila ljubezni do sebe po tretjem otroku, smo šli s prijatelji skupaj na morje in sem imela seveda po tretjem porodu skravžljan trebuh. In se spomnim, ravno včeraj sem hčerki to razlagala, pol, ker sem bila v tem sprejemanju svojega telesa, in hčerki razlagam, da je eno teh kolegov,
ko je videl moj skravžljan trebuh, reče: "O, fuj." Jaz danes vem, da če bi mi rekel: "O, fuj," lejte, bi se jasno postavila za sebe, kdo si ti, da boš pluval po mojem telesu, ki je svetišče. 3 zdrave otroke sem rodila. Veste? In predvsem moški, ki ne sprejema niti sebe, niti svoje spolnosti, in seveda niti partnerke, in potem drugega sodi. Veste, vsak nam pa lahko postreže samo s tako kritiko, ker on je izrazil tudi to, kar sem jaz takrat izražala. O, fuj, trebuh mi visi. Ne? Ko pa mi sprejmemo, da moje telo je svetišče, da moje telo je zmožno se pozdraviti, da moje telo je zmožno vse obnove, ker je živo, ker se odraža na pesem moje duše, da moje telo lahko komunicira z mano in mi govori, ja, ko imam v telesu vnetja, kaj mi govori? Ni radosti. Kaj boš pa zdaj naredila, da boš bolj srečna? No, kaj boš naredila? Veste, ko mi zateka telo, kaj mi govori? Imaš nakopičena čustva, ki so ujeta v medcelično tekočino, zastrupljena si, spusti. Kaj je tisto, kar ima za spustiti? Te boli leva stran? Leva stran govori po mamini strani, kaj ima za predelati z mamo? Desna stran govori po očetovi strani. Kaj te moti, moški? Sovražiš moške mogoče? Ne sprejimaš moške moči, mogoče ne sprejimaš svoje moči. Veste, telo je res svetišče. Telo nam ves čas pač nas vodi. A ne? In bolj kot letamo k zdravnikom, ki nam govorijo, kakšni so rezultati, bolj smo mogoče prestrašeni. In mogoče je čas, da pač ta strah preobrazimo, napolnimo svetlobo in zaupamo v veliki božanski načrt, da nas vodi do pravih rešitev. Zaupati je treba. No, pejmo na vodstvo bogin. Kaj pravijo boginje? Boginje ta trenutek sporočajo. No, ker smo pri ljubezni do sebe. Ne? Ker vse te knjige nas učijo ljubezni. Nas učijo sprejemanja. In to, joj, ta lekcija je res zanimiva. No, kjera je prišla ven? O, spet je prišla. Joj, se boste smejali. Lejte, kaj je prišlo? Sprejemanje. Hator. Sprejemanje je prišlo ven. Dovolite si sprejemati. To bo povečalo vašo intuicijo, energijo in sposobnost, da dajete drugim. Wow. Jaz sem kar kurjo pot. Vsaka kocina posebej mi stoji po konc. Dovolite si sprejeti svoje telo. Sebe. Svoj spol, svojo ženstvenost, tudi svojo moškost. Sprejemanje, ja, Hator, me prav zanima, zdaj, če bi bilo to po egipčanski, bi bilo Hator, on je reče Hator. V vas je nekaj materinskega, kar spontano skrbi za vse, ki so v stiski. Vendar morate to uravnotežiti s sprejemanje. Sprejemanjem sicer bo tok oviran. Ravno danes sem govorila z eno gospo in sem rekla, pač jaz za telefonska svetovanja izstavljam račune za 20 evrov. In moji mentori mene učijo, ne, da se razdajam in da če po telefonu svetujem, pač zaračunam nekaj, izmenjava mora biti. Ne. In se pravi, s tem, ko jaz samo razdajam in drugim pomagam in mogoče vi to delate, vse bi rešval, vi s tem zavirate proces obilja. Vi ne morete imeti odprto pipco, če ste prostitutka. Ne gre na ta način. Potrebno je, da brez slabe vesti rečete, energijska izravnava, aha, jaz tem dam, ti daš meni nekaj v zameno. Ne vem, kilo krompirja, magari. Ne, če se ne ukvarjate s svetovanjem. Sprejemanje je bistvo ženstvene energije, kar pomeni, da si dovoljujete sprejemati z naklonjenostjo in hvaležnostjo. Če se počutite krivi,
ko sprosite druge za pomoč in če se počutite slabo, ko sprejemate darila, tedaj blokirate svojo ženstveno energijo. Sprejemanje je tako naravno kot negovanje in razdajanje vaše energije. Sprejemanje vam omogoča, da bolje slišite angelske glasove. Ko sprejemate, dobite več virov, iz katerih lahko razdajate. Začnite tako, da opazite stotine darov, ki jih dnevno prejemate. Naj gre za lep prizor v naravi, ali ko ste priča ganljivemu prizoru, ali pa vas objame nekdo, ki ga imate radi. Preprosto za vsak dar recite zahvaljujem se in se zavedajte, da z vsakim prejetim darom polnite svoje skladišče in omogočate, da božanski tok teče še močneje. Hator, to je ljubo egipčansko boginjo, upodabljajo s kravjo glavjo. No, zdaj pa moje, lejte, meni se vsake tok časa fecla, dejstvo je, da je en del disleksije v moji glavi, pač ene povezave delujejo drugač in dejansko od malega. Očitno je ta del še za prečistiti, ampak v redu. V glavnem, dejstvo je, da sprejemanje je tisto sporočilo, ki je ta trenutek najbolj pomembno. Sprejemanje in ko mi sprejemamo, lahko še več dajemo. Dajmo še prehod v novo dobo, da vidimo. Moj jutranji ritual se vsak dan začne na ta način, da se zahvalim svetlim silam za nov dan. Za nekaj krasnega, ki je pred mano, vzamem karte prehod v novo dobo in zdaj so padle ven, se pravi je to točno sporočilo, zdrava prehrana. Moje telo je svetišče, zato ga hranim z ljubeznijo. Moje telo ni smetišče. V meni se vsak dan rojeva nova energija. Jaz sem povezana s plodnostjo in z obiljem. Seveda, ko dovolim, da pride to moj svet. Moj svet je miren. Dovoljujem si občutiti mir. Moj svet je miren. Vranična čakra deluje super, super močjo. In ta trenutek vidim mir. Vidim ljubezen, vidim srečo. Vidim vse, kar si resnično želim. Kam gre ta trenutek moja pozornost? Pozornost je usmerjena energija, ker misel je energija, ker beseda je energija. Dejstvo je, da kamor dajem energijo, tja gre tok mojega življenja. Tako, ne s tem zaključim, dovolite, da se zgodi. Sprejemanje in dajanje je cikel. In več kot sprejemate, več dajete lahko. Ne? To je cikel. In dejstvo je, da ta cikel ne teče, zato ker, lejte, človeštvo se dviga na višje vibracije in ker se dviga na višje vibracije, vsak izmed nas ima svoj prispevek pri tem. Vsak. Dejstvo je, da pomagamo, da se svet spremeni ne z obsojanjem in strahom, ampak z delom, na sebi, na ljubezni, na sprejemanju vsega, kar je, potem se bo vse zgodilo. Imejte lep dan.